Pevi, Ted Cruz z nami. Kako ste se počutili na online koncertu v Šeščih? Odlično, super, fantastično. Ne, res, fajn. Malo čuden občutek, ampak zanimivo. Mislim, informacija, da si ti največje spilo od vseh. Ja, se ni videl. Rokerjev na Češkem rock žuro. Kjer ga se spomniš najbolj? Dok smo že na sceni, kjer ga se spomniš najbolj. Ja. Za enkrat letošnjega. To je to. Prejšnjih pa... Prejšnjih pa tako dobro zbira, da je prej si stopal zdaj. Ja, sve je desto, da je lej, Šešče, rock žur je legendarni koncert. Vsakom priporočam, da se zmeni enkrat. Vsaj enkrat tule igra pa drži, gostoljubje. Ne, res je fajn, jaz sem tudi rekel Pantom, da vsake čas, da so se leti odločili, da naredijo ta event. Ker je res bi podrl ta podobletna tradicija, vse leti je 15. Ne? To je bil leto 14. In smo rekli, kljub temu, da je situacija taka, ko je, stisnimo pa naredimo online, da razkirimo. Pa... Upam, da bo, ne? Da bo. Februarja, se vidimo. Februarja, 20. Super. Veš kva, mislim si zaslužil zdaj igra tudi na live koncertu, tako da možeš povejati Mufiju, da nas da na listu. Ja, fix. Za drug let? Za 21. Mislim 22, pa 22. Jaz mislim, da bo leto skoro tam po leta enka ta po ovoj sceni. Da se sprosti. Open air. Open air. Open air bi bilo noro, ja? To bi bilo malo, ja, mogoče da je res tega 15-ga, da se naredi kakva taka zadeva. Ja, sem se zaokrogle obletnice, za kurcu bi povedal. Glavno, Dead Crew, Dead Crew ste nastali, kdaj uradno? Na Gmailu imamo profil Dead Crew 17, tega 17 let. Pa ste skozi ista ekipa? Na basu je bil Franjo, ne, v bistvu Šeški podžupan. Franjo Vršič je igral, pa smo se zamenjali, v bistvu zamenjali, nas pa se izčelo tu, tako da Franjič je bil na vaji, da Franjo, smo bili dva basista. Noro, noro, nikoli ni dost podne, ne. Zakon. Ja, to je v bistvu pa, ja, ta ekipa je že vedno. Super. Drugaj sem vas pa gledal, tudi pred lani mislim dal rock žure Šešče, ko ste špirali s Ferrotom. Podobna ekipa, a? Ja, v bistvu smo tudi kot španski borci. Drug basiste, vedno. Drug basiste, imamo probleme. Basiste, vedete. Basiste je Zagi, ne? Ja, ja. Ko je igral tudi pri Legalu Kriminalu in ZPT, to včasih ga pa tudi čudno zamenja. Tako da smo, enkrat smo celo igrali v take ekipi, v zelo. Si španski borci. Ja, tako. Pa lupam rešaj mene. Gde, kako španski borci. Če ne boš bruho, vedeti cilj okud. Pa se sem zdaj gledeš, da si že tam. Zdaj gledeš, da je slabšno. Špirali smo tako, da se šika. Tako je bilo, pa sam bo. Čelo, to je bilo slabo. Neke zreske smo jela. Zreske. Gobe su te krije. Sam za prvič, za prvič se mu uprostijem. Ja, to je res, ja. Pa še kje smo bili u Idri? In to ni čudno, da je pa to izra ceste, bro, nema hrane. Vinka, to je doma, bro. To je doma, bro. To je doma, bro. Ja, kurva, je taj so ga vinki, ja. Zato uprije, ne? Naro. In legalne kriminale še obstajate, še delate? Ja, obstajam, ampak trenutno ne delam nič, ko pač delamo Dead Crew. Dead Crew, in prioriteta. Super. Snemate plato, oziroma ste snemali? Izdali smo, lansko let smo izdali en EP s petim komadim, se da tudi dobiti, izdali smo ga pa na USB ključku v jesenji škatici, dobite ga na Facebooku našim ali pa pri bandu. Pa kaj, da kak tudi imate, kak merč? Pet komadu, seveda, merchandise, vse lahko. Mora. Custom design, ne, povej, borovnica. Ja, jes, tuto jes. Ja, USB-čki so iz Lesanka, ful redkega, iz Afrike. Čedo prneso. Sam dva drevesa. Smo bundo na gumbe na vzriku. Dva drevesa sta še bila in enega smo... Čedo je bil dal na safariju, je leva kukuna. Prneso nazaj tega, ja, dej, počekirati. Umejeno izdaja, ne.
To je bil EP s petim komadim, vsi avtorski, ko smo jih pa posnijeli pri Jurkotu v studiju Killing Production, tam smo tudi najbili tista pravo zvok, ko ga počnemo zdaj še krem caj furt. Super. Da, Jurko je bil kar faca pred našim tem razvojem samim, recimo. Super. Da, zdaj gremo naprej, v planu je pa plata, ne? Tako, tako malo. Pa bodo združiti s tem EP-jem plato? To ma še pa vidi, no. Ja, da počas delamo pomalo. Ti si to vse veš, da je taž delat, ker je razen nadaljava, tak ne moš, ne vem, pa se to bivati. Vse to. Asno, vse se. Vse se da naredit. No ja, plata bo v kratki. Noro. Stisko ste se pa kako opredelili, kak metal špilete? Tako vam paše. Vsak svoj. Vsak svoje. Ja. Vsak svoje, to pa pride že nekaj, kako nismo se nikoli neki, da bi se opredelili točno. Hočemo biti heavy, pa da je tight in to je to. Da je spade, pa ne. No. Ne bomo se pa zdaj neki opredelili, se mi zdi, da te omejuje. Sve jaz imam tako izkušen, no. Kot avtor, recimo. Mm. Ko delaš komad, ne možeš da je, da veš, ne. Včasih se ti zašpila kaj, kaka baladica, mogoče, ne, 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 ne more tega, koliko boš, ne, pa je skorfi v bistvu. Se verjetno, tudi ne bi šel delat sam, ali pa ne. No, te bolj zanes, je vse. Po moje imajo vsi take komade, ko jih pa ne more več izdati, ko ben, a veš, prevelik in ne moreš pa delat nekaj, ne. Si predstavljaš, ne vem, enega Kerry Kinga od Slayer, recimo. On ima zihar, ima doma le komade take, da bi se zjelko, a veš, ne, pa jih ne more izdati, ne. Ja, kot Slayer, sigurno, ja. Tega smo zelo odprti, glede tega, ampak mislim, da bomo pa ostali v tem. Tako imate pa vloge razdeljene? Ja, bi mora biti nizko. Ja, če da hod pa vaja iz cela. Robi je hišnik v našim headquartersu, prija za kurt. Žani skrbi za čaje, pa take stvari. Razumim. Zdravi. Ja, pojemo. Ja. Jaz pa pojem, pa kitara gram. Ne, misli, kako to piše, sam vajte, kako vajte proces. Ja, zelo sem jaz napisal, no, večina komada. Baladica je pa naredil Žani že ta let nazaj, riff, pa smo ga pol naredili. The night will play, smo jde. Tega, to je to. Od koje konspiracije očerpaš za tekste? Life, ne. Life. Z takih trenutkov, ko je tole, ne, koncerti, on the road, vse je sosedno, ne. Tam dobiš največ, na špijih, ko se dogaja, tam dobiš največ inspiracije. Zato tudi mislim, da po večini bendi pišejo komade, ne, ki so na turneji. Takrat imajo zihar, vse vsak prav, ne, pa jaz mislim, iskega mnenja. Tam študiraš v besedilih, ko se ti zgodi in ful se ti dogaja in ne, ko se pa enkrat doma, pa ideje padejo, ne. Mislim, vse pri mene, tak. Ne dobim ideje, veš, ne, mora se nekaj zgoditi, pa ne. Ja, mogoče tak za melodi, ko še nekaj dobiš, ne, samo da bi pa temo... Ti še, riffi, kaj tako, kaj resnika, kaj več, pa ne. Vse to, ja. No. Ja, popa, ko se začnejo špili, ko gremo, ko se kombi prepele, pa gremo, popa, kar nekaj ideje. Ooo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 o
Zdaj smo imeli, ja, definitivno, peram je kar nekaj špilov. Mi smo tudi, mi smo obi začeli igrati, tako da... Zdaj si se speral tam, kako nekaj? To bo dolga zgodba, to je v 90-ih. Aha. Prek Perda, Heilenstein, takrat smo se spoznali, smo bili mlici 15 let stvari. Takrat smo se spoznali v Barflyer v celu, zdaj špil. Prkosti. Prkosti, to je zdajšen forum, ne? Tresni forum. Ja, ja, se to je. Tam se je zgodba začela. Lahko moram, pa se kaj tudi. Tam se je zgodba začela, pa pa evo, do zdaj se ni nehal, ne? No. 14 let, ne? Pa je bil niz. Pa je bil klub, ne? Klub. Klub, ne? Ne, ne. V prostem času pa rad pečem, ne? Pa, nič. Pice delam, ne? Ne, zdaj ne vaja, ne? Ne, ne. Pa je pa rad. Si vzastno teče.
Ja, zelo je glih fajn, odločiri še ica nota. Si dal te stop učivati? Ja, to pa obvezno, 2-3 dni mora biti. Ja, pa se mi ti zdaj dam, bo zdrav. Ja, potem začeli staro zapirati. Začela in se skozi pelava, ne. Prvo smo bili pred skupino, pa smo pa malo začeli not kapati v spregrevanju band. Ampak si dodajo, mislim, te, friend. Ti si v prvi, ali kako, na bobni? Ne, prvo spil Kač Matija, ko je bil prehranjen štanik, recimo, mi smo bili pa njegov band. Bojan Bahč, recimo, je bil pa kasneje not kot gitarist. Cuki je vezni člen med vsemi temi za sebe. Ja, jaz sem bil prvi. Ti si pa vezno zraven. On je v bistvu vsaj not spravo. Ja, se glavni je car, ne? To boljše ljudi, ne? To je to, bravo. Ta pametne. Ta pametne. Ta pametne, ta brihtne, ta kaj. Se vidite, se te pa zamejalo, v bistvu, z vašim bivšim solo gitaristom, pa tudi na rok Žuro Šešče, če se ne motim, da je imel rok in zadnji špil. Ja, to smo. Se to smo, veš, taka klapa, ne, ko... Ja. Poštima, bila s Kerry Migraško, veš, da bo vredno. To. Zato, zakaj bi iskal nekih outsider, ni to, če ste... Poklopijo, veš, poklopijo. Pa najlažje je igrati več s svojimi ljudmi, kot pa preko se to vse ne. Ne, nisi videl, si točno na špil, nisi bil, kjer bo bas igral, kjer bo kitaro igral. In tiste pa... Ni tako fajna energija, ne, med člani. Pa itak ni spero to in pa... Se peraš z njene. Peraš z njene. Ja, se ti si paro letamo na bas, kot nekaj sajta. V bistvu sem začel na bas. Ja. Ja, pide, še to, da sem to poslal. Veš, da, je. Ko je Roki ni mogel, ne, v bistvu Zagi ni mogel, kjer je bil. Prv špil je bil 2013 na Schengen Festu, ko sem Cuki arštil, ko je bil na Kitaji. Ja, prej pa špil je skučno bas. Jaz sem šel na morje takrat, ne. Žan je... Evo, kaj je, da je gore na levi strani, a na desni, tam sem jaz pustil. Ja, jaz pa imam zelo tu, da smo se šel. Čak, ne, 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 to je nekaj. Ja, Tonski, mojte, nas kliče, tako da mu pustim. Ja, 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 ne, kaj, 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 Ja, ja. Ja, Žan je imel takrat v... No, kva se zdaj menite? Ne, sem rekel več, za opredelitev, ne? Prej, Žan je kako se opredelil, na vrede slogo. Tudi dolj, če je folk, če pride Robert Reiner, ne? Dolj gore, ja. Stara mama, če pride en raver, meni sen, sem da folk uživa, ne? Ves je. So, da mi imamo radi sen. Mislim, da si slišal, ko si imel telefon, pa je? Meni smo še v Žanju, kak je uletel na Žan po pas. Ja, Žan je uletel pojem na ognjeni krst, je imel na Schengen cesto, ko je bilo par tisoč ljudi. Morala. Ampak je odjelo, pep, tako se reče. Uprimo sposodo in vseh metrov, ne, da si dal bas. Ja, tako sem imel v Terpa, Telecaster, s tem silnim zemljetom. A ja, ti si kar letel na gitaro prviš. Ja, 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 Zdaj si pa nazaj na kitari, lani sem vas gledal za Silvestrovo, ko ste imeli tisti špil na RTV-u. Ja, pa so bili, ne, nekam sam, ljudi zrani, nisem iz jih kjeri. Ja, da, da. Ja, nisem odrejani. Da, odrejani, odrejani. Itak, da so legende, so zajbali se. So v svojem foku, ko pač nam ni... So, so pa ful fati. Veš, da so. Veš, da so fati, zato pa so tam, ko so. Delajo že, tudi verjetno 20 let. Damn right. Že, mater, gre sami. Jaz bi rekel, da sigurno, ne? Ja, pa bo še kaj bilo. Tako, ja. Smo malo od malega. Ja. Pa fajn je, veš, tukaj se ekipa dobi, pa se najde, pa so verjetno so skozi isti, ne? Dva brata. Fajn tebi so, preprosti. Smo se spoznali, smo bili na vaji skupaj, smo bili pri nas na vaji, recimo. To ste imeli stožice, ne? To je tudi nekaj posebno doživeti, mislim. Neka izkušnja taka, ko je ni sam dan, ne? V stožice igraš. Super je bilo. Hvala, da se metro vode gore, pa ne vem, ful da mi je robe gore. Je bil pa koncept na robe zastavljen, ne? Če mene vprašaš. Ker vse je toliko mešat zvrsti, ne vem. Je pa hiter, ker malo se uletava gor tabuji, pa je prišla Neša, pa so prišli Vodrijani, pa ste prišli Pero, pa španski šmiko. Ko smo bolj v metalu, pa rock'n'rollu, vemo, da so feni, pač en fen, ker od nekoga fen ne bo šel druga poslušati, če on ne igraje.
Ampak je vredno. Dokler je šank open, ni važno. Spije, da je 2-3 pire, pa če druga, stari, ne cenite. No, pomalo nisem to že kjeri, meni že, no. Vse pol tako pozaviš, če znam tebi, kak je bilo. Se spomniš, se sam bilo fajn. Pa tudi verjetno neki pop fan nisem toliko bil jedan iz Krska, veš kako posluša. Ni me pač fajn, da grejo, vem folk poslušajo musko in če pali, pali. Če poznajo komande. Jaz sem bil takrat, ko ste vi špilali, veš, ko je bil zadnjič bilo zrok, ja sem bil dal v prvi versi, ne. Meni je bilo noro. Ti si mi ne fej noš, fej za to, nekako. Tako da je srečen, da je ga vzeli z rom. Ja, prej na ovaj, mislim, ne, ponosno sem, da sem skupaj, da sem na ozirom, da sem vzeli vsi iz tega. Se je bil na audiciji? Je bil. Ja. Si... Zbrne je bil sprejet, ali si... Ne, ja, sam vem, da je on pir po audiciji, tako zdaj napolno delate na svoje. Ja, varno delamo nove komade, tako da to pa sam z Jurko to se zmenimo, studijo, poknemo, tako odlično. Ja, good luck, se veselim nove muzike. Enako. Pa to se dobro je. Ja, ne, naši že dolgi igrali. Zmatra, kiši. Vse imamo, pa kemijo, ne? Pa vidimo se drug let, ne? Absolutno. V šešči. Če ne prej, pa upamo, da z gledalci uživ, ne na oficialnih mrežih sam. Keep in touch! Kako, kako je? Živite ga, vse.